Zate vedno najdem vse besede in zate vedno, vedno bil sem tu. In na koncu najnesem bede, sedel ob reki, gledam v nebo, ker če hočeš, grem. In če hočeš, grem stran. In če hočeš, grem. Ker če hočeš, grem stran. Vsak je konec, nov začetek. Žal mi je, da sem začel tako. In na koncu najnesem ceste. Namak je tam umahal ti v sobo, ker če hočeš, grem. In če hočeš, grem stran. In če hočeš, grem. In če hočeš, grem stran. Ker če hočeš, grem. In če hočeš, grem stran. Ker če hočeš, grem. In če hočeš, grem stran. Dobro jutro. Dobro jutro, dober dan, lep pozdrav vsem zbranim, gostom, članom Slavističnega društva Slovenije, našim prijateljem in podpornikom. Jedro ustanoviteljev Slavističnega društva Slovenije so tvorili naši strokovni predniki Fran Ramovš, Rajko Nahtigal, France Kidrič in Ivan Prijatelj, ki so 15 let poprej postali prvi predavatelji na seminarju Nove Ljubljanske univerze in kasneje tudi začutili potrebo po ustanovitvi društva. Poslanstvo raziskovati in poučevati slovenski jezik, literaturo in kulturo in slovanski svet se je s to ustanovitvijo razširilo, tako da so kot temeljne naloge društva zapisali znanstveno raziskovanje slovenskega jezika, literature in kulture, izdajanje strokovnih publikacij in povezovati akademsko in terensko slavistiko, torej raziskovanje in poučevanje slovenskega jezika. Vse te in še druge naloge ima slavistično društvo tudi danes. Naj iz aktualnih pravil omenim naslednje. Tiste, ki so jih v nedavni spletni anketi člani slavističnega društva označili kot najpomembnejše. Skrbeti za ustrezno družbeno vlogo in ugled slavistike, posebej slovenistike v slovenski družbi. Združevati sloveniste in druge slaviste na podlagi njihovih strokovnih interesov.
skrbeti za primeren odnos do kulturnih dobrin, predvsem slovenskega jezika in besedne umetnosti, ter povezovati znanstvene in pedagoško-znanstvene ustanove s prakso. Številne dejavnosti v okviru omenjenih ciljev so v teh 80-ih letih prevzele profesionalne inštitucije s profesionalno infrastrukturo. Analogo na stroki temelječega, stanovskega povezovanja vseh, ki jim je mar za slovenski jezik, literaturo in kulturo, ter tradicijo slovensko-slovansko-kulturnega kulturnega in znanstvenega sodelovanja, društvo ohranja med temeljnimi cilji. To se pravi povezovanja in sodelovanja vseh tistih, za katere jezik in kultura nista le predmet s točkami v predvidljivih obrazcih merljivega preučevanja, ampak tudi način življenja. To je stvar etike, čustvovanja, celo zanosa in ponosa. In čeprav se zdi, da je ta perspektiva za 21. stoletje le še preživeli amaterizem, kar nam čedalje bolj dokazuje z odsotnostjo podpore tudi država, nas po drugi strani dogajanje okrog nas prepričuje, da nam bodo v prihodnosti pri dokazovanju naše jezikovne in kulturne samobitnosti in enakovrednosti navzven in navznoter potrebne prav take civilno-družbene pristnosti. Zato danes s ponosom praznujemo 80-letnico društva v želji in zavesti te kvalitete iz izročila naših prednikov prenesti na naše zanamce. Zahvaljujem se članom društva za spodbudno vztrajanje, vsem simpatizerjem in prijateljem pa za naklonjeno podporo. In zdaj bomo slišali nekaj pozdravnih besed naših gostov. Še pred tem pa naj povem, da se je župan Ljubljane opravičil, vendar pa je mestna občina hkrati med našimi najzvestejšimi podporniki. Doslej nam niso odrekli še nobene prošnje in tudi danes so prispevali k tej naši slovesnosti. Povabili smo ministrico za izobraževanje, ki je tudi zadržana, doktorica Simona Bergoč, predstavnica Ministrstva za kulturo, pa je danes zjutraj sporočila, da je zbolela. Dosti o teh, ki jih ni, prejdimo k tem, ki so, in vabim k pozdravnim besedam prodekana našega bivališča, to se pravi Filozofske fakultete v Ljubljani, profesorja doktorja Martina Germa. Dame in gospodje, spoštovani kolegi, cenjeni gosti. Dovolite, da vas pozdravim v svojem imenu in v imenu dekanja Filozofske fakultete, redne profesorice doktorice Branke Kalenič-Ramšak, ki danes žal ne more biti z nami. Filozofska fakulteta je vesela in ponosna, da slavistično društvo deluje pod njenim okriljem. Ponosni smo zlasti na vse dosežke, na delo, o katerem bo danes veliko povedanega. Predvsem pa bi rad povedal tudi, da Filozofska fakulteta kot inštitucija v celoti podpira načela, prizadevanja in delovanje društva. Temeljna vodila so tudi vodila Filozofske fakultete. Danes je priložnost, da pogledamo nazaj, da si izrečemo priznanja, je pa tudi priložnost, da pogledamo naprej. Veliko bo različnih pogledov na aktualne stvari. Želel bi v tem kratkem nagovoru opozoriti pa na eno od perečih stvari, ki jo kot predstavnik Filozofske fakultete, kot predstavnik visokošolskih učiteljev in raziskovalcev vidim danes aktualno eno od tistih,
kjer je treba še močno delati, napeti vse sile, da se bojo tudi te stvari uredile. Govorim namreč o problemu slovenščine kot jezika znanosti. Zakaj o tem govorim? Zdi se, da mogoče to ni problem, da smo si Slovenci svoj jezik izvorili tudi kot jezik znanosti. Ne, na zadnje kmalu bo Univerza v Ljubljani praznovala svojo stoletnico in to je živ dokaz, da smo na tem področju seveda ogromno dosegli. Kljub vsemu pa ni vse tako, kot bi si želeli. In izhodišče, ki ga na simbolni ravni jemljem, je to, da je Univerza v Ljubljani ne tako dolgo nazaj, to je približno 2 leti, sprejela določilo, da morajo profesorji za habilitacijske postopke, za napredovanje v tem svojih nazivih pisati tudi članke v slovenskem jeziku. Človek bi rekel, da je tako določilo ne po svoje pozitivno, ampak tisto, kar je zares grozljivo, je to, da je tako določilo sploh potrebno. Kakšna mentaliteta se vzpostavlja, da mora univerza določati, da moramo pisati v slovenskem jeziku? Kdo je tisti, ki razume slovenski jezik kot jezik, ki je na znanstvenem področju, zlasti seveda tudi v smislu internacionalizacije, znanosti in visokega šolstva, prepričan, da lahko pišemo samo v tujih jezikih. Pri čemer je treba poudariti, da se veliko krat tudi to tuji jeziki reducira izključno na angleščino. Tukaj seveda je problem mentalitete, razmišljanja, s katerim se bo treba spopasti. Jezik znanosti ne more biti samo angleščina. Če pristanemo na to, potem seveda se nam bo zgodilo to, kar se v nekaterih državah na zahodu je zgodilo, naprimer Nizozemska, kjer so vse nekako gradili na jeziku znanosti angleščini, potem pa ugotovili, da jim matične stroke šepajo na terminološki ravni in ne samo na terminološki, ampak tudi gre za spremembo načina razmišljanja in to ima lahko katastrofalne kulturne posledice. Skratka, Univerza v Ljubljani je odreagirala, odreagirala je pa s določilom, da mora redni profesor napisati najmanj 3 članke v slovenskem jeziku. Jaz verjamem, da ni ne rednega profesorja, ne izrednega, ne docenta, ne asistenta, ki bi ne imel ogromno člankov v slovenskem jeziku in da to jemljemo kot svoje osnovno poslanstvo, ne glede na določilo, ki je zdaj sprejeto. Je pa nekaj določil, ki bo pa treba spremeniti. In sicer določilo, ki pravi, in tukaj ne gre samo za slovenske univerze, gre za Agencijo za raziskovanje Republike Slovenije, gre za Agencijo za kakovost visokega šolstva, da je znanstveni članek, ne glede na vsebino, višje vrednoten, pomembnejši, če je napisan v angleščini, kot v slovenščini. Govorimo o banalnih primerih točkovanja, govorimo o banalnih primerih vrednotenja, ki nam omogočajo, da svoje delo dobro opravljamo, da v svojem poklicu napredujemo. Zato seveda ni nobene pametne razlage. Najdejo jo izključno v mantri, ki je zdaj vse prisotna, internacionalizacija znanosti in visokega šolstva. Pri čemer internacionalizacijo razumejo povsem nam. Vsem nam, ki smo vpeti v znanstveno delo, v visokošolsko delo, pa tudi v drugih ravneh seveda poučevanja, je jasno, da je internacionalizacija nujno potrebna. Brez tega ne moremo živeti. Pisanje v tujih jezikih je samoumevno in to vaš čas počnemo. Ne more pa biti na škodo materinega jezika. To ne moremo dopuščati zlasti, kadar gre za tako absurdne primere,
kot je, zelo konkretno bom povedal, da v isti reviji članek, ki je objavljen v angleškem jeziku, se vrednoti drugače kot članek, ki je objavljen v slovenskem jeziku. Revija je indeksirana v določeni mednarodni bazi, revija ima svoj standard in ugled. Noben narod v Evropi, z izjemo nekaterih naših južnih sosedov, nima določila, da bi bil jezik kriterij znanstvene odličnosti in da je članek napisan v jeziku države, kjer se razvija ta znanost, manj vreden od članka, ki je napisan v tujem jeziku. Ali če povem še en drug primer, ko govorimo o mednarodni odmevnosti. Vse navedene inštitucije, vključno z ministrstvom, podpirajo in zagovarjajo tezo, da je mednarodno odmeven članek, ki je napisan v tujem jeziku. Članek, napisan v slovenskem jeziku, ne more biti po njihovih merilih mednarodno odmeven, če tudi imate dokazano citiranost v tujini. Se pravi, mednarodna odmevnost, ki jo merimo na različne načine, eden od objektivnih, pa je vsekakor citiranje v tujih revijah in publikacijah, torej tudi če približite dokazila, to ne šteje kot mednarodno odmevni članek. Razmišljanje, ki stoji za tem, je tisto, ki je zaskrbljujoče. Določila upam, da bomo uspeli spremeniti, mentaliteta bo pa potrebovala več časa. In tukaj vidim eno od pomembnih nalog, ki si jo moramo zadati, ki se je seveda že lotevamo in smo določene postopke tudi že sprožili. Ampak ne gre izključno za boj, ki ga bije visoko šolstvo in znanstveniki, gre za boj, ki mora biti širši, ki ima vendarle dimenzije na povsem nacionalni ravni. In tukaj seveda, če govorimo o ciljih, o zmagah, ki si jih želimo izboriti, tudi seveda s pomočjo slavističnega društva, vidim eno od pomembnih prednostnih nalog. Ko pogledam nazaj, lahko rečem samo to. Ogromno nalog je bilo uspešno upravljenih, ogromno manjših in večjih zmag uspešno izbojevanih in trdno verjamem, da bomo tudi to zmago proslavili in da bomo lahko v najkrajšem času vendarle želi tudi posledice majčkeno drugačnega razumevanja slovenščine kot jezika znanosti. Hvala. Hvala lepa prodekanu za te kritične in prodorne in upam, kdaj in kje vendarle tudi slišane in uslišane besede. Mentaliteta se žal spušča tudi navzdol na druge ravni šolske vertikale. Primere tega pa seveda poznamo vsi in jih zdaj ne bomo pač posebej izpostavljali. Namreč je čas za praznovanje. Med nami so tudi častni člani, ki so vrstniki slavističnega društva. To se pravi, da letos prav tako kot samo društvo praznujejo 80 let. Prva, ker je ženska in tudi po abecedi, je profesorica, doktorica Helga Glušič. Profesorice, ki je tudi moja mentorica, tukaj ni, ji bomo pač sporočili naše iskrene pozdrave, upam, da nas vseh. No, naslednji je tudi moj profesor in tudi moj mentor, profesor, akademik, dr. Matjaž Kmecl.
je tudi naš častni član, tudi moj profesor in nekdanji predsednik slavističnega društva, profesor dr. Aleksander Skaza. Tudi njemu. Profesorja doktorja Skazo kot predstavnika častnih članov in nekdanjega predsednika vabim k nekaj besedam. Prosim. Spoštovani, nekako sem v zadregi. Ministrice ni, župana ni, ker sem dobil besedo, se pravi, zamenjam in ministrico in župana. Zdaj, ministrica se je priborila v sedanjost in je razume, da mora sedanjost držati. Mora priti. Župan se pa bori za prihodnost. Ne more priti. Slavično društvo pa ne potrebuje niti te sedanjosti, pa niti te prihodnosti. Slavistično društvo je bilo, je in bo. Mi vas, kolego Matjaža Kmesu, sta nekoliko mesecev starejša od slavističnega društva. In zato seveda lahko vas nagovarjava samo s prijaznimi besedami, ko se pravi ljube, brhke kolegice, dragi kolegi, prijateljice in prijatelji, a prijateljstvo v širšem smislu. In seveda, kot pozdrav, bi vam rad prinesel tiste besede mojih kolegov iz časov, ko sem bil njihov tajnik in iz časov, ko sem nekako tudi bil predsednik slavističnega društva. To so različni ljudje. To je profesor Kreft, zelo razborit človek. To je zelo prijazna, umeta, dobrohotna in zelo široka natura profesor Bošnikova. To je krepak, štajerc, ampak ljubitelj vseh Slovencev in Slovenk. Dragi profesor Anton Slodnjak. Spen spadata tudi, da ne boste pomisli, komparativista profesor Ocvjet in tudi Ahac Pirjevec, ko smo pravili. Se pravi, Slavično društvo Slovenije je tisto, ki je dejansko bilo prvo, ko je združevalo vse sile in mozge, in duše, in če hoče tudi srce, ki so skrbeli za slovenski jezik. Kajti razumeli so, da je slovenska beseda logos, utelesitev naše modrosti, naše tradicije slovenskega naroda, ki se je moral zelo težko bojevati. In ne bom pozabil na neko dejstvo, ki je zame pomembno. Od leta 41 do leta 45 slavistično društvo ni obstajalo v javnosti. Zato pa so mnogi slavisti, med drugimi tudi sin Rajka Nahtigala, za to besedo in ta to ljudstvo žrtvovali svoje življenje. Ob tem bi rad povedal sem samo to, da je utelesitev slovenske besede, logo slovenske besede, naš France Prešern. Nekoliko poznam poezijo slovanskih narodov, recimo Mickieviča, ampak tako premišljene besede, lahko bi rekel tudi politične, kot jo srečamo v kratkih, ampak jedrnatih zapisev našega Prešerna ni. Živej naj vsi narodi, je povedal on.
In če imamo to v naši himni, bodimo ponosni, da ga proučujemo z vsemi tistimi, ki so nekaj napisali. Tudi to, kar je napisal kolega Matjaž Kmecek, ki mu želim vse najboljše ob njegovem jubileju. Hvala. Hvala lepa tudi profesorju Skazi za klene in prav potrebne besede. Smo veseli, da smo slišali prav take. Vabim še enkrat k nastopu naša glasbenika Blaža Učakarja in Danijela Bogataja. Prosim. V bistvu je zanimivo to, da, ko sem poslušal te govore, mi je dosti podobna situacija tudi v glasbi. Pač med mladimi je vse več tega, da se bomo uspeli v tujini in pojemo v angleščini, čeprav pač noben od teh bendov ni, ali pa glasbenikov ni nikoli prišel ven, in potem v angleščini pojejo v Sloveniji. Ja, na srečo oni še ne dobivajo več točk. Je pa tako, da ne, mogoče se kdaj zasledili, pač veliko je govora okrog kvot. Kvota na radijih obstaja, pač vsi glasbeniki se strinjamo, da je pač tudi sramota, da mora obstajati, da je odrejeno, koliko slovenske glasbe je na slovenskih radijih, ampak pač na žalost ko mora biti, ker če ne bi bilo, pač je slišal dosti manj, če bi jo sploh, oziroma bi jo vedno manj. In ne vem, tudi mi se trudimo, da dejamo na jeziku in v tem verjetno podobnem boju, kot sem zdaj poslušal. Pojte zadnjo pesem, boste pa vam bili. Kaj pa? Ne, v bistvu ta zadnja pesem. Mi doma drugač band, ki se imenuje Čeda Hupči. In zdaj smo izdali ploščo z imenom Severnica. Tema te plošče je pa ravno odhajanje mladih v tujino. Pač, predstavljena je zgodba dveh mladih, ki kjer pač se punca odloči, da bo šla svojo kariero nadaljevati v Berlin ali pa Amsterdam, ali pa kar želite, glavno na sever nekam. In ta komad v Maribor, ja. Ne, zdaj mladi raj hodijo v tujino. No, ta pesma je naslov Ljubo doma. Let's have a
prazen je hrup tujih ljudi. In upaš, da tu imam še svoj mir. In da na en vrt še vedno diši. Mi srca in ko vrneš se ne vse. Ta hiša več ne bo na dom, le kup lesa in beton. Naj in vrt bo tam za ma. Ljubav doma Jorga ima, pišeš mi iz sveta, tam v vrtu sam bom stal. Najlepša hvala glasbenikoma za to lepo pesem in tudi za tehtno opozorilo posplošitve nekatere, torej mentalitete, o kateri smo že govorili, ki se kot vidimo širi na številna področja. Dobro, s tem smo naš slavnostni uvod v praznovanje končali. Nadaljevali bomo delovno, seveda z besedami, tako kot je pri nas pač temelj delovanja. In zato vabim prvega predavatelja današnjega, profesorja doktorja Matjaža Kmecla, k predavanju Slovenski jezik med kritično maso in vero. Prosim. Dragi kolegice in kolegi, rad bi spregovoril o enem, vsaj po mojem mnenju, temeljnih problemov, ki ga imamo Slovenci ali ki imamo Slovenci s svojim jezikom. To pa je trajna razpetost med dvomom, ali se nam ta naš jezik, glede na število govorcev, sploh splača, ter vero, da nam je po božje dan kot nekaj, s čimer smo ontološko določeni. Z velikansko večino, ne samo jezikoslovcev, sem seveda tudi jaz prepričan, da se je odločilni dogodek v sodobnem obstajanju in rabi slovenskega jezika zgodil sicer s Trubarjem, toda ne samo tako, da nas je preštel kot uporabnike, poskrbel za tiskano knjigo, utemeljil izobraževanje in s številnimi prevodi na božne in cerkvene literature, zagotovil knjižno jezikovno kontinuiteto. Temveč, vsaj toliko tudi tako, da je jezik vključil med teološke vrednote. S sklicevanjem na svetega Pavla je namreč razglasil slovenščino za božji jezik, prav tako božja stvaritev je, kot so latinščina, ramejščina, nemščina ali kot vsi drugi jeziki. Nobeden ni nastal mimo božje volje in božjega namena. Seveda je takšen bil tudi splošni evangeličanski odnos do jezika. Jezik so ti reformatorji povzdignili v domala religiozni pojem. Pri tem je popolnoma vseeno, ali jih je k temu spodbujal odpor do papizma, do papistov, do razširjenosti etične umazanije ali do česa tretjega. Vsekakor je bila posvetitev slovenščine varovalka pred siceršnjo ranljivostjo, kakršna spremlja majhnost oziroma maloštevilnost tistih, ki jo govorijo, in ki se je sicer vsaj malo zavedal tudi Trubar. Pri preštevanju Slovencev za ponazoritev podežela nam je brško ne tudi s tem kontekstom
prištel bezjake, zagorske kajkovce. To kakor ob tem menda drži, da je določevanje med slovenščino in hrvaško kajkovščino prišlo le malo prej, razmerno pozno, če se oprem na Ramovševe številne polemike, pisemske polemike z Beličem. Ves nadaljni razvoj Slovencev namreč potem spremlja pritajen ali kar glasen strah pred dejstvom, ki mu tehnično lahko rečemo kritična masa tistih, ki uporabljamo slovenščino in smo z njo kulturno zaznamovani. Ali nas je sploh dovolj, da lahko obstanemo, ali da vsaj kolikor toliko normalno funkcioniramo. Zgodovina pred slovensko reformacijo govori, da zaradi različnih pandemij, vojn, lakot in drugih ujm nismo le samo enkrat obstali na preživetvenem robu. Pol tretje stoletje kasneje je iz ohranjene Prešernove korespondence mogoče precej dobro razaznati, da je tudi on sledil Trubarjevi logiki, le da je prilagodil simbole. Vrhovna inštanca stvarstva, pantokrat, mu je v smislu panteističnih nazorov postal pač topan, vse, gospod vesolni, vsaj nekoliko je zana njegova izmenjava mnenj o tem zevrazom, in to ne samo v vinsko odkritosrčnem pripisu k nekemu Smoletovemu pismu 1840, tik pred Smoletovo smrtjo, temveč še bolj iz nekega Vrazovega pisma, ki je tako zelo značilno za vse nadaljne, tudi današnje razmišljanje o našem jeziku, da ga je del v prevodu najbolje kar na versi. Nič ni od danes ali dočeraj. Citiram, v prevodu seveda. Ne glede na beroči vpliv germanstva v Gornji Iliriji, manjka podlaga za možnost razcveta osamljenega slovenstva. Povej mi, koliko je med milijonom Slovencev, kupcev, kakšnega znanstvenega ali beletrističnega dela v domačem narečju in koliko jih utegne biti v prihodnosti pri še tako vročem upanju. Nikoli toliko, da bi bilo mogoče kriti stroške za tisk, še manj pa toliko, da bi slovenski pisatelj mogel pošteno živeti od prihodkov svojih del. Dokler literati kakšnega jezika ne morejo gojiti niti takega upanja, tako dolgo ne more biti take književnosti. Kultura vsakega jezika, ki bi želela kaj pomeniti v svetu, se mora opirati na vsaj 5 do 6 milijonsko ljudsko množico. To je kritična masa, ne? Mačari imajo 3 do 4 milijone prebivalcev in vendar ne glede na svoje veliko premoženje in največje žrtve svojih premožnežev ne morejo doseči nikakršnega pomena. Če se ozremo po manjših evropskih ljudstvih, po Portugalcih, Nizozemcih, Dancih in tako naprej, kakšno vlogo vendar igrajo na področju umetnosti in književnosti, ne glede na vse svoje, kamo in še in tako naprej. In so vladajoči narodi, kaj pa bi potem mogli mi, vendi, ki služimo tujcem. Nam, gornje Ilircem, potem takem ne preostane nič drugega, kakor da se pridružimo svojim bratom na jugu, kar nas ne bo stalo ne vem kakšnih naporov. V primerjavi s Trubarjem in Prešernom je pri Vrazu na prvi pogled opazno, da svojo opredelitev gradi na popolnoma drugačnem, statističnem in celo tržnem pojmovanju jezika, govori o stroških in podobnih rečeh. Tudi pri jeziku, kot pri vsem drugem, je treba misliti, kaj se splača in kaj ne. Jezik ni dan od vsega mogočnega, Topan stvarnik, ki naj bi že vedel, zakaj ga je ustvaril, temveč je predmet človeškega odločanja in števnosti. Zato se lahko tisti, ki ga uporablja, mirno in kadarkoli odloči, da ga pač ne bo rabil in bo rajši uporabljal kak drug jezik. Če se je tako imenovanih gornjih Ilircev Slovencev preštelo in naštelo premalo, se bodo pridružili bratom na jugu, kar jih po Vrazovem prepričanju niti ne bo stalo ne vem kakšnih naporov. Kakšna ontološka ali religiozne zadrege neki. Jezik je orodje za tukajšnji svet in za poslovanje v njem. Res je Levstik le malo kasneje skupaj s precejšnjim delom Evrope vročično zatrjeval, da je bistveno za narod, bistvo naroda, predvsem v njegovem jeziku, vendar je bilo obenem več kot jasno, da obstaja tudi med Slovenci že takrat še en drugačen, izrazito pragmatičen jezikovni nazor. Izoblikovala se je svojevrstna nazorska dihotomija.
Dokler je nad vsem kraljevala narodna politika, utemljena z narodom kot miro, kar je z različnimi upadi in vzponi trajalo vse do 1991. leta, malce pritajalo pa seveda tudi potem, je moral jezikovno-nazorski pragmatizem v razove vrste ostajati v defenziji. Ilirce in panslovance, ki so sicer prav tako pobožje, čeprav politično verjeli v jezik kot eskatološko danost, vendar to vero dodatno kombinirali z matematično logiko, so ti narodnjaki zmeraj spet uspeli stisniti obrob. Problem pa si odprl že ob začetnih osamosvojitvenih, na novo seveda, osamosvojitvenih korakov po prvi svetovni vojni, ob ustanovitvi kraljevine Srbov, Hrvatov in Slovencov 1918. Še posebej z ustanavljanjem, ker smo pač to ljudstvo tukaj, z ustanavljanjem Slovenske univerze in je bil skoraj samoumeven. Oblikoval se je med drugim z vprašanjem, ali so jeziki različnih znanosti v slovenščini dovolj razviti, da je mogoče z njimi sporočilno oblikovati tudi najzahtevnejša dognanja. Ker so se glede univerze takrat že tudi sicer pojavila dva kulturno-organizacijska koncepta, zagrebsko-slovenski, malo-ilirski po svoje, po katerem naj bi bila slovenska univerza kar v Zagrebu, kot nekakšen privesek zagrebške, ter ljubljansko-slovenski, so iskali primerne jezikovne rešitve v srbo-hrvaško ter v slovensko, pogojno pa nemško smer. Zlasti naravoslovni del nove univerze z rektorjem Plemljem Vred, znamenita osebnost, je vztrajal pri stališču, da so znanja v višjih letnikih študija prezahtevna za slovenščino. Ker je zamisel zagrebški različici slovenske univerze razmeroma hitro propadla, je ostala pri življenju ljubljanska. To je recimo kar odkrito in ravno slovensko-nemška zasnova študija za nemščino v višjih letnikih. Nekaj fakultet je v precejšnji meri zato ostalo tudi torzo, samo s prvima dvema letnikoma, pa z vročičnim terminološkim delovanjem. Pa že ne bi kasneje kdaj kdo morebiti očital pomankanje strokovnega jezika. Seveda je mogoče ob tovrstnem jezikovnem samo podcenjevanju, ker to gre za defetizem neke vrste, temeljito moralizirati, toda treba je pomisliti, da si je velika večina prve profesorske generacije na mladi ljubljanski univerzi svoje znanje pridobila v tujih jezikih, največ v nemščini, in da tehnične nadarjenosti ne spremlja nujno tudi jezikovna zgovornost in inovativnost. Prišteti je treba še malo samoumevnega človeškega nagnjenja do obdobja in je slika bolj ali manj zaokrožena. Še več, tisti dve desetletji med obema vojnama se je celo med najbolj narodnimi humanisti zgodilo kaj podobnega. Znana je na primer epizoda z Župančičem in njegovimi tezami o slovenščini Luja Adamiča iz 1932. leta. Pesnik je namreč trdil, da se slovenstvo in njegova življenjska moč pri Adamiču v njegovi angleščini kaže izdatno bolj kot pri marsikaterem slovensko pišočem literatu. Župančič, ki so ga sicer slavili na ves glas kot največjega slovenskega pesnika po Prešernu, si je s tem naprdil hudo in glasno javno grajo. Le malo, da ga niso ponegod razglasili kar za narodnega izdajalca. V njegovi logiki so pač začutili analogijo z Ilijo Sobašem Belokranec je bil. Bed pred slovensko jezikovno stvarnostjo, nekaj, kar je bilo po svoje zelo blizu nekdanjim frazovim preračunavanjem. Toda skoraj istočasno se je oglasil Josip Vidmar, sicer bržko ne najdoslednejši zdravo razumat svojih dni, pa z bolj ali manj idealistično tezo o naravni danosti slovenstva. Boga stvarnika, na katerega so se sklicevali sveti Pavel, Trubar in pravzaprav vsi evangeličani, pa tudi Prešerno panteizem, je preprosto nadomestil z naravo kot večno, nespremenljivo in nezmotljivo stvarnico vsega, tudi slovenstva. Kdor torej beži pred svojim jezikom, beži pred lastno naravo. Pri takšnem prepričanju je potem Vidmar ustrajal v svoj življenjski vek. Še 1978. je na primer trdil, da je narodnost, citiram, neka temeljna, v podzavestnih globinah živeča usodnost. Že znana pojmovanska dvojnost se je s tem nadaljevala v nekoliko novih kulturno-zgodovinskih
polemično bojevitih okoliščinah, v ospredju je zadobivala videz spora med jezikovnim unitarizmom, ki naj bi politično poenotil večetnično jugoslovansko državo, ta trend je bil ves čas nekaj desetletij očiten, ter nečem, kar so imenovali narodno-kulturna samobitnost ali pa kaj podobnega. V bistvu se je slejko prej bohotila na slovenskem nelagodju v zvezi z lastno maloštevilnostjo. Še danes pri tehnikih in povsem tem, o čemer je tudi gospod Polekar malo prej govoril. Jezik kot ontološka vrednota je potem bržkone zadnjič pridobil na skoraj absolutnem pomenu med okupacijo v drugi svetovni vojni, ko naj bi nasilna ukrenitev Slovencev pomenila za začetek odpravo slovenščine in njenih govorcev, zelo drastično že od prvih dni na Štajerskem, Gorenjskem, že prej seveda tudi na Koroškem in širšem Primorskem. Partizanski narodno-osvobodilni boj je zato imel jezik za enega svojih poglavitnih simbolov. Značilno zato je, da so že med vojno na osvojenem ozemlju, to je malo bolj manj znamo, ustanovili pravopisno komisijo, poskrbeli za razmnožitev šolske slovnice, pravopisa in slovarčka tujk, da so borci nosili prečerno poezijo na hrbnih podobne reči. Po končani vojni pa si je slovenščina nekako dokončno pridobila status državnega jezika s polnimi kulturnimi pooblastili tudi z izpopolnitvijo visokega šolstva. Nastala je kompletna univerza, le malo kasneje razširjeno in razvejeno visoko šolstvo različnih specialnih področjih. Ne glede na delovanje nekaterih jugoslovanskih zveznih služb, predvsem vojske, v neslovenskem jeziku se je zdelo, da je jezikovno vprašanje rešeno v smislu slovenščine kot aksioma v Sloveniji. Ni treba posebej poudarjati, da je kolektivna samozavest o tem aksiomu s časoma dosegla celo stopnjo ene temeljnih motivacij za državno osamosvajanje. Toda, hkrati se je začel že tudi globalni proces anglizacije, znanosti in poslovnega življenja. Zlasti naši znanstveniki iz področji tako imenovanih eksaktnih ved so zmeraj pogosteje stali pred dejstvom, da brez angleščine v svetu pač ne gre. Zmeraj bolj se jim je zdela pomembnejša od materinščine. Že pred nekaj desetletji se je v okvirih nekdanjih znanstveno-raziskovalnih skupnosti, to je današnjim generacijom že malce daleč, pa vendar je začela polemika glede tako imenovanih nacionalnih ved. Nacionalci, med prvimi pokojni Dušan Pirjevec-Hac in naš Boris Paternu, so se počutili zmeraj bolj izrinjene od državne pozornosti. V bistvu je šlo za isto vprašanje, s katerim se ukvarjamo zdajle. Le da je bilo zastavljeno pri temeljih. Ali res rabimo samo raziskovalce, ki se lahko tudi pri nas doma enakovredno vključujejo v svetovne raziskovalne trende, ali pa vseeno tudi take, ki skrbijo za utrjevanje, širjenje, utemeljevanje vsega tistega, kar smo izvirno in neodvisno od preostalega sveta. K izvajanjem gospoda Podekala bi rad dodal še svoje doživetje, svojo anekdoto. Svoj čas sem moral pri enem od prorektorjev, od ene od slovenskih univerz, ki ni hotela priznati narodnemu zgodovinarju Božetu Repetu, ne bom kar ime povedal, dodatne kvalifikacije, češ, da ni objavljal dovolj v angleškem jeziku in to narodna zgodovina. Ne? In takrat sem moral res malo zaropotati, imel sem to možnost, ko sem bil malo majko pri koritu in potem se je šele stvar do neke mere uredila. Tako imenane eksaktne vede je pri tem sam po sebi zmeraj bolj obdajal obstret, to je pa nek avtomatizm, nenavadni, obstret svetovljanstva in obratno. Za povrh smo imeli še neko mestno, regionalno, politično, jezikovno stanje. Nadnacionalni komunikacijski jezik Jugoslavije je bila srbohrvaščina. Državna osamosvojitev je potem prinesla prehodno jezikovno samozavest, ki je še en vrhunček dosegla z vstopom Slovenije v NATO in EU. V smislu De Gaullovega gesla, da mora biti Evropa domovina domovin in da stojimo z nekaj stotnijami svojih uradnikov v Bruslju z obvezno prodajalsko službo vred,
v enakovredni, enakopravni in predvsem varni združbi drugih evropskih narodov. Slovensko posvetovljanje, tudi jezikovno, se je zazdelo še torej dovolj normalno, če ne celo nujno. Za slovenščino tako imanentno, naj pač skrbijo tisti, ki jih država plačuje za to, Toporižič, Strbej, Dular, Snoj, Orešnik, Tivatar in profesorice po gimnazijah, morda prevajalci in lektori, vsega na koncu koncu samo za tehniko, plačljivo tehnično službo. Sodobni Slovenci bodo govorili in pisali angleško, od vrtca do mednarodnih simpozijev. In tudi angleščina potem že ni dovolj za te tiči, ali to tiči za zahtevami po zgodnem uvajanju drugega tujega jezika v izobraževalni sistem. Vse drugo je podeželsko domorodstvo, ki se ga za povrh, po Župančičevih, prosim, beseda hitro oprime še kakšna profesorska plesen. Slovenščino postopoma prepuščamo kolesjo in drobilcem nekdanje vražve logike, kot vse drugo jo pač predajemo neoliberalističnemu trgu in ustreznim, statistično prav lahko ugotovljivim posledicam. V Evropi nas je kakšna petinka odstotka, na svetu še vsaj 12-krat manj, odlomek promila. In potem se je treba odločiti, ali je imati svoj jezik kot eskatološko usodo in odgovornost, v bistvu gre za etično, nečisto, na čisto poseben način celo religiozno odločitev, ali preračunano, če se nam splača, pri čemer vemo seveda že vnaprej, da se nam po prav nobeni tržni in statistični logiki ne splača. Vse drugo so izgovori in sprenevedanje. Osebno sem ob tem, če se omejim na izobraževanje, prepričan, da bi morala biti slovenščina kot šolski jezik samoumevna za ves sistem javnega šolstva oziroma izobraževanja. Država ne tudi ne bi bila dolžna skrbeti ne za javne, še manj za zasebne šole z drugačnim učnim jezikom. Morala bi pa na vso moč podpirati mednarodni dialog slovenskih znanstvenikov, tudi umetnikov, seveda v angleščini, ukoliko niso prišli pač na pantomime in na podobne, neki se zrti, seveda v angleščini. V kakšnem drugem jeziku se danes po vrazovem besednjaku skoraj ne splača. Mislim, da ureditev področja ne bi smela biti pretežavna uganka. Jezikovna etika je pač danes tudi sestavina civilizacije. Če parafraziram De Gaulle, jezik Evrope je jezik jezikov. Različni jezike že sami po sebi prispevajo različna razmišljanja in z njimi rešitve, torej so rastišče ustvarjalnosti in izvirnosti. Še posebej, ker ni velikih in malih jezikov, te takih, ki govorijo velike ali pa majhne množice, jezik je ne glede na število uporabnikov suveren v celoti, kar pomeni, da je zmožno vsakršne izrazitve vseh filozofemov in tehničnih, tudi tehničnih novotarij, tudi popolno nepričakovanih, ali pa je pač invaliden, neustvarjalen, manj vreden in nepoklen. Trga preprosto torej ni. Vse to so znane stvari, ista logika bi morala v suvereni državi si veljati za vsa področja javnega življenja. Z vidika kulturno-političnega moralizma bi bilo mogoče reči, da so vse drugo izgovori, ponavljam, in prišepetovanja komodnosti, oportunizma in intelektualne nemarnosti ali pa vse skromnosti. Pogled naprej. Če nam bo uspelo ohraniti do lastnega jezika verujoč odnos, kot do nečesa, s čimer smo samo umevno in nekako neizogibno določeni, kar seveda ni čisto nujno, potem se ni treba vsaj še nekaj časa nikomu bati zanj. Če pa bo tudi v odnosu do jezika prevladala slovenska praktičnost, se utegne razmeroma kmalu v slovenščini zgoditi to, kar se je za zgled irščini. Irci, mladi Irci, sovražijo svoj jezik, govori ga samo še nekaj 10 tisoč prebivalcev v najbolj zaostalih krajih. V šoli se ga ne mari učiti, ker se jim ne zdi koristno. Raz. So se pa pripravljeni slehrani trenutek do krvavega stepšti za svojo irskost in ne angleško drugačnost, in to v angleščini. Ni mogoče trditi, da tako seveda ni udobneje. Za nič in za nikogar ne navijam. Razvoj bo šel svojo pot. Zase osebno lahko rečem, da v slovenščino pač še verujem, na sezane, mislim, da večina med nami tudi, na sezane sem temu tudi poklicno zavezan. Ne kot jezikovni pometač
istražilec, temveč kot en tisti, ki so pač z njo od rojstva naprej določeni v vsem početju. To pa pomeni resnično vsem, v razponu od pojmovnih in izraznih možnosti do soobstajanja v narodnem, koliko staromodna beseda, da smo vendar Evropci, občestvu. Za Cankarjem lahko parafraziramo skupaj narod si bo pisal usodo sam, tudi jezikovno. Čeprav seveda ne verjamem v popolne samoumevnosti. Vsaj v kakšni reči mu bodo slovenisti pri tem malo pomagali. Najlepša hvala profesorju Matjažu Kveclu za ta pogled v preteklost naše dvojne mentalitete in za njeno aktualizacijo danes. Vabim naslednjo predavateljico, profesorico, doktorico Andrejo Žele, da nam oriše razvoj slavističnega društva, njegov historiat skozi ta desetletja. Prosim. Pozdravljeni. Po vsem tem, kar je bilo slišanega, ne morem mimo pripombe. Pregled bo krajši, skrajšan, tudi zaradi že dovolj temeljitih razmišljanj do sedaj. Ampak taki okrogli jubileji kar kličejo po ažuriranem vedenju o nekaterih dogodkih in pa seveda tudi ljudeh povezanih z njimi. Ampak vseeno ne morem mimo pripombe, da sem podoben pregled pač brala pred 20 leti, takrat v Cankarjevem domu, danes pa v mestnem muzeju. Takrat v tistih zanosnih letih, seveda osamosvojitve in tako naprej, danes pa tudi zadovoljstvom, da so se stvari seveda tudi dopolnile v delovanju društva, tako da celoten pregled je tudi objavljen v brošuri in dejansko dovolite samo nekaj poudarkov. Torej, oblikovanje in organiziranje društva 7. junij 1934, kot predsednik pripravljalnega odbora je bil takrat dr. Rudolf Kolarič, še s dvema članoma, Antonom Bajcem in profesor Vido Vrtovec, ki so bili sicer predstavniki tedanjih slavistov v tedanjem jugoslovanskem profesorskem društvu. Majhen sestav je poslal v kraljevobanski upravi Dravske banovine takratne v Ljubljani prošnjo za potrditev pravil samostojnega strokovnega društva profesorjev slovenščine in srbohrvaščine na naših srednjih šolah. In 17. decembra istega leta so že išla vabila na ustanovni občni zbor slavističnega društva in prejeli so jih seveda takratni univerzitetni profesori, ki so bili mimo grede in čisto nič po slučajnosti še kakšno desetletje prej ali pa dve desetletji prej ustanovitelji univerze v Ljubljani, v približno istem času ustanovitelji Slovenske akademije znanosti in umetnosti. To so bili Ramovš, Nahtigal, Kidrič, Prijatelj in potem še Stojičevič in Bizjak. Našteti so bili seveda takrat tudi nekateri izmed njih, tudi srednješolski profesori na državnih klasičnih gimnazijah, učiteljiščih, srednjih tehničnih šolah in trgovskih akademijah v Ljubljani.
Celju, Kočevju, Kranju, Mariboru, Murski Soboti, Novem mestu, Ptuju in Šentvidu. Med temi, kot opazite, je bilo, če berete tudi sezname takratnega članstva, večina naših znanih jezikoslovcev, literarnih zgodovinarjev, teoretikov in seveda priključili sta se tudi obe državni študijski knjižnici v Ljubljani in Mariboru. No in takrat je bilo že na ustanovnem zboru 87 povabljenih. 2. januarja je bila pa potrjena tudi ustanovitev društva in o tem je potem v januarju, 7. januarja, pisalo Jutro, Slovenec, slovenski narod in recimo, če navajam v Jutru, je pisalo takole. Tako imajo poleg klasičnih filologov, zemljepiscev, zgodovinarjev, prirodoslovcev in celo telovadnih učiteljev, tudi slavisti svoje društvo, svoj organ po začasno v akademskem vestniku. No, na ustanovnem občnem zboru so bile potem določene naloge društva, danes so bile tudi že omenjene, ampak te naloge so bile zelo važne, ker so zaobjemale tako rekoč takratnjo tako pedagoško kot znanstveno srednjo. Torej, naloge kot znanstveno raziskovanje slovenskega jezika in literature, izdajanje strokovnih publikacij in seveda skrb za pravilno učenje slovenščine. To je zelo potrebno poudariti tudi danes, namreč ravno stališča članstva v slavističnem društvu. Torej, vsekakor smo zavezani s članstvom tako ustanovam, kot je danes recimo Slovenska akademija znanosti in umetnosti, ki ima pod okriljem tudi naš edini inštitut za slovenski jezik in pa seveda Univerza v Ljubljani. Mislim, da je ravno zaradi takih stvari potreba, da se ažurira nekaj podatkov. Kot rečeno, tukaj je ti podatki so se počasi zbirali iz arhiva in jih lahko preberete tudi v brošuri v celoti. Ampak na nje je pa treba občasno opozoriti. V začetku 60-ih let je potem prišlo pri društvu do večjih organizacijskih premikov. V decembru so bile v okviru društva osnovane literarno-zgodovinska, jezikoslovna in pedagoška sekcija, ki naj bi in tudi so s svojim znanstvenim delom podprli tudi obe reviji, ki sodita v sklop društva, jezik in slovstvo in slavistično revijo. Po sklepu Piranskega zbora oktobra 60 so bile zaradi boljše povezave društva s članstvom iz drugih delov Slovenije ustanovljene podružnice v Celju, Novem mestu, Kopru, Kranju, Novi Gorici, Ljubljani. Kasneje je bila ustanovljena še podružnica na Jesenicah, v Murski Soboti. No in zanimivo, od vsega začetka je delovalo tudi društvo v Mariboru, kot podružnica sicer, ampak od vsega začetka, kar je tudi stališča ažuriranje današnjega stanja pomenljiv podatek. To se pravi, tudi danes bi morali stališča članstva in tako naprej paziti, da se določene stvari ažurirajo. V okviru tega so seveda delovale različne sekcije. Danes imamo, kot veste, 8 sekcij in zaenkrat še 13 pokrajinskih društev. Članstvo. Ustanovni člani društva, ni zanemrljivo, če jih še enkrat poudarimo, so bili dr. Anton Bajec, takrat ravnatelj ženskega liceja v Ljubljani, Josip Vester, takratni prosvetni inšpektor v pokoju in profesor Jakob Šolar, slednji predvsem znan
po svojem velikem deležu pri nastanku slovarja slovenskega knjižnega jezika. Takrat pri ustanavljanju je poučeval v Šentvidu na drugi gimnaziji. Prvi upravni odbor društva je štel 6 članov, tako imenovanih odbornikov. To so bili Rudolf Kolarič, se upravičujem, Ivan Kolar, Stanko Bunc, Vida Vrtovec, Silva Trdina in France Tomšič in 2 tako imenovana preglednika, Mirko Rupel in Alojz Turk. Društvo je v teh 80-ih letih delovanja predsedovalo 29 predsednikov. No, mislim, da je prav, da jih vsaj poimensko naštejemo. Torej, začelo se je takole Rajko Nahtigal, Mirko Rupel, France Kidrič, Antonov Cvirk, Fran Ramovš in Anton Breznik. Mimo grede, ravno omenjena 2 sta društvu predsedovala nekako v istem času, od leta 41 do 45, ko naj bi društvo bilo nekje na pol v ilegali. In sicer imelo je svoj ilegalni sedež v Slovenski matici na Kongresnem trgu 7. Potem Marija Boršnikova, Alfons Gaspan, Anton Slodnjak, Janko Jurančič, France Tomšič, Dušan Pirjevec, Bratko Kreft, Joža Mahnič, Franc Zadravec, Jakob Prigler, Breda Pogorelec, Janez Rotar, Štefan Barbarič, Aleksander Skaza, Jože Topolišič, Martina Orožen, France Novak, Zoltan Jan, Marko Jesenšek, Miran Hladnik, Miran Košuta, Irena Novak Popov in še sedanja predsednica Boža Krakar Vogel. Večina izmed teh predsedujočih je seveda z leti kot dolgoletnih in prizadevnih članov postali tudi častni člani, no in teh je do danes 104. No, kot zanimivost, aktualno zanimivost je treba poudariti, da je takoj po vojni obnovljeno društvo štelo 500 članov, potem smo jih v Krškem leta 94, v tisti posamosvojitveni dobi, našteli 800. No, do danes pa se je število razpolovilo in padlo malo pod 400. In manj. Ne upam reči, da še manj. Torej, glede na trenutno poravnanje članarine, pa res občutno manj. Torej, tam na 150 bi rekli, uradno. Torej, seveda, ni to zdaj priložnost, da bi to posebej načenjali, ampak je pa treba povedati, da v bistvu obstanek, nadaljni obstanek vsega bogatega delovanja društva pa le temelji na članstvu. To je osnova vsega. In dejansko, ko ažuriramo te podatke, je treba začeti, soglašam, pri glavnih ustanovah, vodilnih izobraževalnih ustanovah, ampak potem pa seveda nadaljevati tako rekoč pri vseh izobraževalnih ustanovah, od najnižjih do najvišjih, in če bi čisto vsaka imela vsaj enega predstavnika v društvu, bi potem bila ta številka občutno drugačna. To je treba poudariti. Torej, jaz mislim takole, da vse dejavnosti društva se lahko strnejo zares na kratko v nekaj komentarjev, ki jih ne bom širila. Torej, publikacije društva so zelo vitalnega pomena v nadaljevanju. Slavistična revija, jezik in slovstvo, kronika na vse zadnje slavističnega društva in pa tudi slavistična knjižnica, ki je bila torej po zaslugi kolegov Mirana Hladnika in pa seveda Zoltana Jana obnovljena v zadnjih desetletjih.
potem moram omeniti Slovenski slavistični komite. Namreč tukaj je bilo govorjeno razmerje, padli smo v razmerje slovenščina-angleščina, ampak, a veste, nič boljše ni stanje v razmerju slovenščina v krogu slovanskih jezikov. Namreč Slovenci ne samo, da rinemo na zahod, oprostite ekspresiji, ampak se tudi zelo slabo znajdemo med svojimi slovanskimi bratranci, če hočete, ali karkoli. Torej, kar nočemo biti del širšega slovanskega sveta. Tudi jezikoslovno premalo. In tukaj odigra lahko bistveno in zelo vitalno vlogo ravno slovenski slavistični komite. Naj ažuriram podatek. 2003 smo organizirali svetovni, da ne bom rekla samo mednarodni slavistični kongres in lansko leto nas je bilo 9 članov na takem kongresu v Minsku. In naslednji kongres je leta 2018, kar tudi ni zanemarljivo, v Beogradu, kar je sorazmerno blizu, pri bratrancih, tako rekoč, če si sposodim prejšnjo terminologijo. To se pravi, da bi morali predvsem seveda najprej biti Slovenci, potem pa del slovanskega sveta. In skupaj bi, tam smo namreč veliko bolj upoštevani, v vsakem primeru, kot kje druge. Tukaj moramo omeniti še vsakoletno slovenistična tekmovanja, ni samo eno, različna so. Potem forum Slovlit, ki odigrava po zaslugi kolega Hladnika bistveno vlogo v prostoru. In potem različne, bom rekla, sodelovanje tudi z ministrstvi in v zadnjem času je zelo aktivna, kar je potrebno še posebej poudariti, torej sekcija študentov, tako slovenistov kot rusistov. In v okviru društva seveda deluje tudi močna rusistična sekcija. Torej, dovolite, da enostavno kar sklenem, ker ni več časa in oziroma je samo malo časa ostalo za kratek pregled slikovni. Torej, bistvo vsega še enkrat je in nadaljnega delovanja in tudi nadaljnega širjenja in propagiranja društva je lastno članstvo. Zato računamo, da vse dejavnosti in vse lahko seveda temelji samo na širše zastavljenem članstvu v bodočem in na tem bo treba seveda delovati. Hvala lepa.